Kljub temu, da živimo v medijskem svetu, kjer so informacije seveda dosegljive, se mi zdi, da mladi niti ne vedo, kje iskati te informacije, po drugi strani pa seveda jih spolnost kot taka zelo, zelo zanima. Zato se mi zdi pomembno, da z sodelovanjem zdravstva in to participacijo zdravstva in šolstva poskušamo doprinesti k temu, k večji ozaveščenosti med mladimi, zlasti iz področja spolnosti. No.